8. decembra 2020 je papež Frančišek razglasil leto svetega Jožefa. Ta svetnik je močno vpet v življenje šolskih sester že od samega začetka. Sestra Polonca se je o tem prepričala, ko je odprla kroniko materne hiše v Mariboru. V imenu Jezusa, Marije in Jožefa, vse za Boga in z njim. S temi besedami se začne kronika materne hiše. Sveti Jožef je omenjen takoj na začetku, a o njem je še veliko zapisanega v nadaljevanju kronike. Sveti Jožef je bil sestram svetav zgled za služenje. A ne, niso se lotile tesarjenja, pač pa je vsaka ostala zvesta svojemu poslanstvu. Ne glede na različnost dela in nalog, pa so gojile zaupno pobožnost do njega, s katero so prepletale svoje življenje. 18. novembra 1869 je bila preobleka prvih sedmih sester v novi skupnosti v Mariboru. Ali uganete, kako je bilo ime prvi od njih? Bila je sestra Jožefa. 2. novembra 1871, dve leti po ustanovitvi kongregacije, so sestre prevzele prvo podružnico na desnem bregu Drave. Šlo je za varstveni zavod za otroke. Ali uganete, kako se je imenoval? Zavod svetega Jožefa v koloniji. Ob zidavi samostanske cerkve so sestre svetega Jožefa izbrale za vodjo in nadzornika gradnje, ter za izplačevalca in varuha. Že čez nekaj mesecev je bila cerkev zgrajena in eden od zvonov, ki je pripadal cerkvi, je med drugim prejel ime svetega Jožefa. V kroniki najdemo pretresljiv opis veselja, ki so ga sestre doživele ob tem, ko so dobile nov kip svetega Jožefa. Tako so lahko odslej tega svetnika častile na dostojnejši način. Ob tej priložnosti so ga prosile: "Ljubi sveti Jožef, bodi naš hišni oče in pomagaj nam zlasti dobro gospodariti z milostmi." Res lahko pritrdimo, da so dobro gospodarile z materialnimi in nematerialnimi milostmi. Če ne drugega, je en velik dokaz prav to, da materna hiša še stoji, da smo sestre še tukaj in po svetu. Leto svetega Jožefa nam je spodbuda ne le za brskanje po zgodovini, ampak predvsem za poglobitev odnosa z njim danes. To bomo sestre storile skupaj z vami. Vsak mesec vam bomo predstavile nov video, novo premišljevanje o tem, kako služiti v svetu in za svet. Ob spodbudah svetega Jožefa, seveda. Sledite nam.